Teacher, so sedovi. Ali spite? Ali bedite? Ali vam bleda luč gori? Ali se kdaj spomnite na žive stvari? Na žive ljudi? Dobar večer. Dobar večer? Kaj pa vemo, o čem govori? Dobar večer, sosedovi. Ali hodite? Ali sedite? Ali vas kaj roka boli, če že kdaj tako nanese, da ste koga udarili? Dobar večer. Dobar večer, kaj pa vemo, o čem govori? Dobar večer, sosedovi. Ali gledate? Ali mižite? Ste živi? Ali se takole zdi? Ali vam bleda lučka iz sveti? Ali vam tega treba ni? Dobar večer. Dobar večer. Kaj pa vemo, o čem govori? Hodi Bog ve kje, moj venec pa na tleh leži. Kako je temna noč. V moji svetilki olja ni. Moj ljubi hodi Bog ve kje, pod oknom trava zeleni. Kako je
Tâmna, e tâmna noč, na strmem bregu jezera le voda poje, valovi, k bo mojega sinka zibala, k bo mojega sinka zibala, ki se ne bo nikdar rodil, ki nikdar videla ga ne bom. Znabiti sploh spočet ni bil, kako je temna, je temna noč. Na nebu nobene zvezde ni. Moj ljubi hodi, Bog ve kje. Moj venec pa na tleh leži. Thank you.
Jaz pa pojdem na polje med rumene sončnice. Tam bom tako dolgo stala, da bom sončnica postala. Pa se lep večer stori, k meni smrtnik prileti, kljun mi bo zapičil glavo, pa bom parla v sivo travo. Ptiči bodo zobali moje sončnične oči, moje sestre sončnice, pa bodo sonca čakale. Bodo sonca čakale. Nič ne bodo vedele. Bodo sklanjale glavole zato, ker bo temno. Češnje rada jem, črne pa še rajši. Rada grem s poti ljudem, vsako leto rajši. So na pragu stali, so češnje preštevali, te so tvoje, te so moje, te so pa njegove. Rada gledam rdeči mak, pa črnega še rajši. Rada imam meglo in mrak, vsako leto rajši. So na pragu stali, življenja preštevali, ta so moja, ta so tvoja, ta so pa njegova. Rada pojem pesmice, psujem pa še rajši, rada tudi kar molčim.
Vsako leto rajši so na pragu stali, mrliče preštevali. Te so naši, te so vaši, te so pa njegovi. Velika praprot, hiša ugasla, ta velika praprot bo svet prerasla. Mi smo živeli, praprot zelena, tu so še naša mrtva semena. Praprot prerašča, kupe pepela, praprot je dala, praprot bo vzela. Veter se zgane, se praprot nagne, dež nas izpere, praprot ostane. Thank you.
Dobro jutro, Botra! Kje so vaši konji? Kaj bi spraševali? Gori smo jih dali. Dobro jutro, Botra! Kje so vsi obrazi, ki ste jih poznali? Kaj bi spraševali? Gori smo jih dali. Dobro jutro, Botra! Kje je vaše zlato od srca ljubljeno? Kaj bi spraševali? Gori smo ga dali. V prvem sivem svitu gora zaječala, gora zaječala, nov studenec dala, ta bistri studenec, da se napijemo po tej težki noči. Dobro jutro, gora. Živa voda v moji roki, svetla voda, živa roka, suha bil ozelenela, tisoč vitic živa meja, vinika po živi skali, novo cvetje, zlata rozga, ziblje, gladki veter, ziblje, pogovarja, prepričuje, poje, boža, pomlajuje. Zmrzli in osiroteli drobni puhasti mladiči v zlati rosi oživeli. Gosto krzno, krepke šape, dolgi skoki, širne jase, pijte živo vodo,
Pijte, pod zelenimi drevesi, pijte, pijte živo vodo, vodo zlatimi očesi, naj se vozli razvozlajo, naj se tujci prepoznajo. Živa voda iz dlani vrne slepemu oči, zlate iskre na kaplja, oživitelu moža, pijejo to živo vodo. Pijejo v moj živi čas. Le nekdo je zmeraj žejen in bo zmeraj žejen. Jaz. No, drobno, smintja, šiva s komaj vidno nitko enega na drugega. Najlešiva, mene s tabo, tebe z njim, bolj na gosto, ko me šiva, manj besed,
spregovorim, vbada, vleče, zateguje, tenko, ostro, vročo nit, ko izveš, je že prepozno, s tisoč vbodi si prišit, grlo z grlom, tvoje z mojim, vse gosteje, vse močneje, koža rase v tujo kožo, vse tesneje, vse topleje, vleče skupaj lica, ledja, prsi, ude prepotene, že sovražno vame sopeš, že ne moreš stran od mene. Kar bilo je zavozlano, se razmotati ne da. In kar je bilo zmečkano, se nikdar več ne zravna. Enemu pa dih zastane in zasluti in spozna. Pot se razodene sama, to je pot za enega, silovito trzne, plane, strga kožo od kosti, izmed cun telesa vstane in se izgubi v temi. Tam neznano, tam visoko je bilo in je in bo, tam neskončno, tam edino tista zvezda nad goro.
igrala za posebno publiko, še en poseben zaslužen dodatek, da vas malo spravimo v dobro voljo, je tukaj še pesmica o mački. Po noči jo vitka črna senca spremlja čez bele strehe, lahka je. In svetla kot misel blazneža, skok je dolg in mehak. Drobno škrtajo koščice, požirek mlačne krvi, jezenice za hip mehko zastre in više, više čez bele strehe, črna ostra senca šviga iz njenih nog. Opoldne je puhast klopčič na vročem cementu. V mačjih očeh je prostor razeno samo noč. Zjutraj se otrese drobce v teme in mirno nastavi smrček soncu, ne spominja se in ne pozna sluten. Še zvečer, ko ostra tema stopa v njeno jasno oko, se dolgo ne premaknejo svetle ogrlice v šapah. Pod dnevi je mačka. Po noči je mačka! Thank you.
Saiu. Fala, Lefa. Simbolista. Alcoolista.